Mlade, bodoče, športne nadušence, malo pogledamo, da vidimo, kako se oni odrežejo na teh zarevah. Ja, super, včeraj sem se malce ogledala video. Ajde, gremo, gremo! Uhu! Čakaj! Ajde, gremo! Ajde, gremo! Gremo, gremo! Aha, tako, na easy! To je bodočnost naše vojske! Poglejte, neverjetne hitrosti. Ade! Gremo, gremo! To, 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 joj, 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 joj. Ade! Ade, gremo, gremo! Tole, kar vidite, ni pravljica. To so naši športni junaki, tudi olimpijci. In bodoči olimpijci. Peter Kauzer. Ade, gremo! Gremo, gremo! Ima še možnosti, še nekaj možnosti! Ade, gremo! Gremo, gremo! Črnogorski štart! To, kar vidite na ekranu, sta naši vrhunski atletinji, ki se bosta pomerili v drugačni disciplini. Poglejte to, amplituda gibanja. Lahko si brado ohladite, tako se pa hladi brada in izkoristek energije ne gre v prazno. Niti malo, niti en čul. Naša trenerka Lara se bo poizkusila še v kakšnem športu. Zelo je nadarjena za tehniko. Daleč boš prišla. Evo, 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 zgodujemo, zgodujemo! Ajde, ajde se malo! Pohrči nog! Pohrči nog! Ne sam gledat, tebe gledat, tebe gledat! Tole so pa podpisi naših vrhunskih športnikov, kako dolgo bodo stali gor, je odvisno, kako kmalo se bodo one umile.